Maka je adaptogena rastlina, kar pomeni, da se prilagodi stresnim pogojem, v katerih raste. To se zrcali tudi v njenem delovanju, saj se prilagodi tudi v telesu. Vsebuje na primer železo, vitamin C, baker, kalij, različne aminokisline in antioksidante ter spojine, ki jih najdemo izključno v maki. Ti znižujejo stres, tesnobo, depresijo, dvigujejo energijo in zdržljivost ter uravnavajo hormonsko delovanje telesa, ki je ključno za zdravje in počutje čisto vsakogar. Maka nima čisto enakih učinkov kot prava kava, saj ne vsebuje kofeina, vendar poskrbi za dvig energije in poživlja telo in duha. Številni jo uporabljajo namesto kave in se počutijo mnogo bolje kot s pravo kavo. Maka je vsekakor primerna tudi za moške, čeprav velikokrat za svoje zdravje uporabljajo ženske. Študije kažejo, da je odlična pri ohranjanju zdravja prostate, pa tudi na splošno poskrbi za zdravje moških reproduktivnih organov. Ni raziskav, ki bi kazale, da make s čim ne bi smeli kombinirati. Gre za adaptogeno rastlino, ki lahko uživamo tudi v kombinaciji z drugimi prehranskimi dopolnili, kot so vitamini in minerali. Da bi vplivala na katero zdravil, pa ni znano. Maka ne povzroča zaprtja, vsebuje tudi mineral kalij in vitamin B1, ki lahko prebavi celo pomagata. Vsebuje pa tudi naravne vlaknine, ki so prav tako pomembne za dobro prebavo. Maka ni priporočljiva, kadar nam ščitnica deluje premalo. Podobno kot zelje in brokoli, tudi maka sodi med križnice, ki vsebujejo posebno snov, goitrogene, ti pa lahko delovanje še bolj upočasnijo. Mako v tem primeru priporočamo samo, če uživanje križnic zdravniki niso odsvetovali. Maka podpira telesno in duševno zmogljivost, dviguje nivo energije in krepi spolno moč. Gre za adaptogeno rastlino, ki je pogosto svetovana za podporo plodnosti, ker uravnava hormone, poskrbi za boljšo prekrvavljenost medeničnega dna in s tem tudi za višji libido. Maka s C-jem se izgovori maka. Je perujska gomolnica, ki daje energijo, ureja hormone, vpliva tudi na boljšo kognitivne funkcije. Okus je tak zemljasto oreškast, medtem ko mača z MATCHA se izgovori mača. Gre za fin zeleni čaj, ki je predelan na poseben način, da zdrži veliko klorofila in antioksidantov. Vsebuje kofein, kot si pravi čaji. Deluje na energijo, a zaradi aminokisline L-teanin tudi pomirja. Ima okus zelenega čaja. Za urejanje hormonskih neravnovesij, ki imajo za posledico boleče menstruacije in druge menstrualne težave, svetujemo jemanje make. Odsvetuje se le v primeru hudih estrogenskih občutljivosti, na primer kot je rak jajčnikov, rak prsi. Le malo žensk ve, da maka učinkovito ureja hormone, saj stimulira žleze, da ustvarjajo dovolj hormonov. Z njenim uživanjem se žensko telo veliko lažje spopade s simptomi menopauze oziroma so ti veliko milejši. Maka vsebuje tudi številne vitamine in rodninske snovi, mnoge izmed teh najdemo samo v maki naprimer, ter veliko beljakovin, ki jih ženska potrebuje. Ker gre za adaptogeno rastlino, ki se prilagaja potrebam našega telesa, lahko blagodejno vpliva na spremembe, ki jih žensko telo doživlja ob nastopu menopauze.